It's a good thing I came along. Dragi gledalci, drage gledalke, še posebej gledalke, dobrodošli v prvi vdaji s Čorčipom v ringu v letu 2016. Kakšne so bile vaše zaobljube? Ste se zredili? Ste nehali piti, ste nehali kaditi? A karkoli od tega. V glavnem, mi smo našo obljubo držali in že po 14 dneh smo se vrnili spet k vam na male zaslone. Zdaj pa pogledamo, kva se spet kaj dogajalo. Kdo je utrešal in kdo ne. Mi smo Silvestrovo dočakali kar na prostem v Kranjski Gori v družbi mnogih domačinov in turistov. Matjažu Javšniku smo se smejali na predstavi stand-up, teto Pehto, ki je najbolj zvesta obiskovalka vseh dogodkov v Kranjski Gori, smo razveselili s prav posebnim darilom. V studiju tokrat gostimo velikega oboževalca Kranjske Gore, Matjaža Javšnika. Družili pa smo se tudi z eno najboljših dalmatinskih klap Šufit. Denis, tokrat nimamo presenečenja zate, vsaj mislimo, da ne. No evo, jaz moram biti spet pripravljen na kakšen presenečenje. Pri taki ekipi, kot rekle, v Kranjsko z mano, nikoli ne veš, kva se bo zgodil. In jaz kumi čakam, da se mi v studiju pridruž en ljubitelj Kranjske Gore, vsi ga poznate. Najprej pa pogledamo, kako smo se zabavali na silvestrovanju mi, pa kako ta najmlajši. V Kranjske Gori je že nekaj let organizirano tudi silvestrovanje za najmlajše, ki se že popoldan na svoj način zabavajo v dvorani Vitrans in tudi letos je bilo veselo. No, evo, pa se zdaj tukaj. No, otroci. Vsi željni žuranja pa ste lahko zadnje trenutke starega leta preživeli na trgu, kjer vas je zabavala skupina Zahod. Vam vmes Čorčip nekaj za repo. Jaz odštevala skupaj z vami in vam naš župan Jani Hrovat zaželil eno super lepo leto 2016. Kranjske Gori pa se bomo vsi skupaj še naprej trudili, da bo tudi 16. sanjska. Ja, res smo se imeli lušta, naj bo tako cel let, naj bo pozitivna energija v zraku, na tleh pa še kje. Jaz pa kumi čakam, da predstavim mojega gosta, mojega osebnega prijatelja, ljubitelja Kranjske Gore, Matjaža Javšnika. Matjaž, pozdravljen. Samo ne preveč stisnit. Ne bom. A veš, to, tale roka zgleda močna. Ja, to je plod več tisočletnega odrekanja, samozatevanja, bičanja po kolenih do breze in nazaj. Podiranja dreves v globokih pohorskih pragozdovih, ter seveda kotelenja kamnov oziroma kar skal po slapu, šumniku navzgor. Navzgor. Skratka upravljam Sizifovo delo, ampak nekako, ko gledam zdaj to tvojo oddajo, sva na istem. Sva na istem, a ne? Matjaž, povej mi, v Kranjski Gori si že 10 dni. Povej mi, kva je tako lepo pri nas v Kranjski Gori? Mene je super vse, predvsem to, da ni avtobusa po 4 uri popoldan, da bi lahko kam šel in polkar ostaneš. A, tako je. Ne, super mi je. Predvsem to, da je, ker sem tu z otroci, mi je predvsem super to, da je nešteto možnosti rekreacije. Tako da smo skozi aktivni, vsak dan počnemo kaj novega, ne naveliče se, ne, je možnosti je milijon, Kranjska Gora sama po sebi, glih toliko majhna, glih toliko prijazna, da se počutimo domače.
Ni to neko mondeno letovišče kot recimo Aspen v Ameriki, ampak je glih prav nekje balansira med tem, da lahko zadovolji tudi malo bolj zahtevne goste, pa tiste, ki imajo sam svež luft. Tak da, jaz imam tu super. To je to, vidiš. A? Matjaž je že povedal, da je zaprl jezik tistem, ki govorijo, da se klepa nas načne dogaja. A ne? Tako da, hvala ti. V teh 10 dneh, Matjaž, si bil kar dvakrat na odru našega ljudskega doma. Kako ti je bilo? Kakšni so bili gledalci? Si zadovoljen z nastopom? Ja, publika je bila super. Spolj sem vesel, da je prišla moja prijateljica Marica, ne? Ker brez nje se mi zdi, da ne gre na dobeni prireditvi. Res mi je veselje, no? Tako od projekta najenega skupnega celovečerca Zadnja večerja. Vedno, ko se vidimo, smo iskreno vesela en drugega. Tako blazno se zanima, kaj počnem, kje sem, kaj delam, zmerom, ko ima šanso prije pogledati. Tako da mi je res bilo, mal mi je srček se igral, no? ko sem bil, da je prišla. Pa tudi zmerom je fajn, ko so polne dvorane, ko je publika različnih starosti nabrana vseh vetrov, ne samo domačini, tudi turisti. Fajn je tako prijetno vzdušje, pa tudi ta ljudski dom je pač, to je dom, ki ima dušo in v njem je veselje igrati. Res je. Da mi povej, družina je prišla, tvoja družina je prišla s tabo na predstave, ali so vsi ti tvojih štoso že doma, kaj jih skozi otresaš? Ne, jaz doma spoh ne otresam štoso, zato ker jaz držim načela, da sem zabaven sam, ko me plačajo. Ja, tako da ne se smejati, ker imaš srečo. Da ti nisem iz tavo računa. Ne, doma se ne zabavam, na predstavi pa jih ne vozim, ker to pač niso teme, ki bi bile primerne za otroke, tako da. Meni je bolj fajn, da me poznajo kot Ateja, ki je lahko zabavljen v nekih drugih stvarih, ne, v nekih igrah, v nekih zabancijah, ki se pač dogajajo med nami. Drugače pa se mi zdi brez veze in brezpredmetno, da vejo, s čim se ukvarjam, kaj delam. Tako je. Ker do Tamara do 4. leta misla, da njenata na čovnih rešuje delfine. Ko no, vidiš. Bolj pametno jo usmeriti biologijo, kot pa v teater. Evo, super. Matjaž, zdaj se bo pa skupaj pogledala prispevk tvoje komedije v Ljudskem domu. Stand-up z Javšnikom. In mi smo bili tam, naša ekipa se je najbolj smejala, sploh pa Ninin smeh je odmeval po celi dvorani. Matjaž Javšnik je preteklih 14 dni v Kranjski Gori izkoristil prijetno s koristnim. Z družino je preživljal počitnice, obenem pa dvakrat nastopil tudi v Ljudskem domu, ki je pravzaprav njegov domači oder. Prva gledališka poletna šola je bila zdaj v Kranjski Gori in še v tej stari dvorani z Gašperškom v koto. Smo imeli prve produkcije. Bisto bi skoraj lahko rekel, da so to bili moji gledališki začetki. Gledališki, filmski, televizijski igralec in komik pa ima tudi sicer zelo rad Kranjsko Goro. Kranjsko Goro imam rad več razlogov, predvsem zaradi tega, ker je možnosti za rekreacijo ogromno. Kraji so lepi, okolica je krasna. Otroci so radi tle, se dobro počutijo. Pa zmerom imam rad kraje, ki so majhni, da se nekako ljudje prepletajo, da se srečujejo. Ker to je pol zmerom eno vrelišče neke kreativnosti, idej, druženja, pozitivne energije. Pa tudi konc koncev, ne, tle poteka svetovni pokal v smučanju, skoki, to ni heca. Mi smo ga s kamero obiskali na predstavi stand-up z Matjažem Javšnikom in se od srca nasmejali. Verjetno se spominjate kuharskega maestra Steva Karapanče, ki na koncu vsake kuharske oddaje dejal, a na kraju jedna kaška vegete. Kjera žlička je bebdiš, volka ali majka? Tega nikoli ni povedal, ampak si poskusil, da je bilo tako jasno. Če zdal ta malo, je bilo preveč, če zdal veliko, adio letvica. Reklamni slogan za vegeto bi se moral glasiti, vegeta prvi začin za alkoholičare. Se pa zgodi tudi, da se gledalci vsem njegovim štosom ne smejijo. Absolutno, predvsem takrat, ko imajo masno na glavi. Ne? Če greš kako firmo, se takoj vidi, ali so pošteni ali ne, na določene zadeve. Ampak to je človeško, ne? Ljudje se naraj smejimo drugim.
sebi malo manj. Zato tudi moje predstave, te avtorske, ki jih imam, več ali manj so narejene tako, da govorim prvi osebi ednine, da razlagam zgodbe, ki so se meni dogajali v življenju, zato da druge ne spravljam za drego. Pa tudi zgodi se, da se ne smejejo, ker nekateri gledajo toliko fokusirano, so toliko zbrani, da se med predstavljajo, spoh ne smejo, da misliš, da kaj narobe, na koncu pa je eksplozija ob aplauzu in navdušenje. Pa tudi, če je presvetlo v dvorani, se manj smejo, ker se malo špegajo, tako, a se še kdo drug smejo, a se spodobi smejati, ali se ne. Tako, ampak danes je bila tema. Kljub vsemu pa se ljudem ne treba bati, da bi Matjaž na odru govoril o zgodbah, ki jih sliši na ulici, pri prijateljih ali ob šanku. Koliko pa je v bistvu res teh, izmed teh zgodb tudi res tvojih, ki si jih tudi živel? 80%. Okay. Ja. Moje življenje je zelo razgibano, tak da. Če ste Matjaževi tokratni predstavi v Kranjski Gori zamudili, je obljubil, da se v naše kraje kmalo spet vrne in vas nasmeje. Evo, tole je bilo super, lepo smo se imeli, nasmejali smo se. Matjaž je še zmeri z mano. Malo se vrma k tvojim drugim vlogam. Ljudje te poznajo tudi iz serije Ena žlahtna štorija na Planet TV. A je vloga kaj drugačna tam, oziroma igrati tam, kot rečemo pred uživo v publiko? Ja, pač vsak medij ima svoje zakonitosti. Ne? Teater ima svoje, televizija svoje, film spet drugačne. Ampak v bistvu gre za eno in isto zadevo, uporabljaš pač druga orodja, druge vzvode, drugače pa preklapljati moraš, no. Ni pa to nek kunst. To lahko vsak zna, celo ti, Denis, verjami. Da mi malo furijo kakšen, to veš film, da jaz igram kakšnega. Le, za tebe pri nas Sloveniji ni prostora, ker imamo premalo denarja in imamo širokokotnih kamer, da bi te lahko celega vojeli, znaš, ti si prevelik. Ej, pa sigurno me ne bi mogel nafutrati, a veš, nima je to gnare. Tudi to je velik problem, pa če bi te že, če bi bil v totalu, bi mogel biti v tretjem planu. To je to. Ej, sigurno nam lahko zalupaš kakšno anekdoto snemanja serije. Anekdot je ogromno, ampak tiste, ki so najbolj zanimive, je prav, da ostanejo za nas, da ne grejo ven med ljudi. Meni bila recimo najbolj prisrčna, ko je Tamali prišla na snemanje in po vsej sili je hotel biti odzadaj z enim sodom, kjer ga kamera seveda ni videla, ker je bil za kotom. In je obljubil seveda, da bo zelo priden in da ne bo moto. In ker se pač mudilo, je jasno, 10 sekund pred koncem prizora, ki je bil v enem tepu, ne, minuto in pol, je seveda vstal iz za stola in rekel, time out, lulat. Ja, da je otroci najbolj iskreni, a ni to fajn? Ne? Ja, super. V bistvu bilo to, kar je meni se dogajalo prejšnje 4 ure, pa sem bil solidaren, ker sem videl, da ni cajta, pa sem držal. Dobro, pa to že obladaš. Tako. Daj mi povej, Matjaž, a sem zaslužil vsaj tok, pa snimil te žlahtne štorije, da lahko pelaš družino na dopust, kakšne so že njihove želje? A imaš kaj za posodo, tako mi gledi? Ne, so račun zablokiral. Kot jim rekel, kar se gnara tiče, odkar si stari Feničani, gnar zmisli se, da vse zmeniti. Jaz mislim, če si dost normalni in če znaš ceniti sebe in svoje delo, zmerno postaviš tako tarifo, da si zadovoljen tako ti kot producent, ker njemu je jasno, kaj najel, tebi je jasno, kaj lahko daš in kaj lahko za to zahtevaš. Takda. Tle nekih velikih pametovanj ne more biti. Lahko se okrog keša se lahko prepirajo in moledujejo sam tisti, ki niso sigurni vase. Torej, sploh pa pri nam v Sloveniji tako, da ponovat se kaj kompenzira, ne, tako. Tudi. Ti daš meni, to je zdaj, daj to. Ja, pa si to ni nujno slabo. Ja, to je si dobro, to je super. Slabo. Jaz, itak smo plemenska skupnost, tega predaš bi to moglo biti ozakonjeno, da je to edini plačilni način, ker zdaj se ljudje ne znajo obnašati, pride malo do gnara, pa postanejo brezobrazni. To je pa res. Tak da, res. Ne vsi. To je res. Ampak, jaz mislim, da bi itak se moglo človeštvo v neki generali vrniti na neke osnove, začeti znova, ker smo zabredli predaleč in sploh ne, včasih me je kar strah, ko pogledam kak dnevnik, se rečem, v kak svet sem spravil otroke. Mislim, vsak gleda sam nase, zase,
ni več kolegijalnosti, ni več nekih skupnih ciljev, nekih idej, ki bi bile v dobro sveta, ampak zmeram sam za svoj žep, pa kako na račun drugih čim več zaslužiti. Matjaž, to smo zdaj tako dobro povedal, da bomo mi z ekipo ta posnetek prevrteli nazaj in ga bomo še enkrat predvajali, ker zdaj si lepo dokazal, da ne znaš biti samo smešen, ampak tudi si glavca. Tako da hvala ti za tole, meni bo tole zdaj super. Mi da se bo še vrnili nazaj, pa seveda našlo brez borilnih veščin. A ne? Mi pa gremo k naslednjemu prispevku in obiskali smo gospo in ta gospa je taka carica. Zmeri nas spremlja na vseh dogodkih, na športnih dogodkih, kulturnih dogodkih, povsod je ona zraven. Mi smo jo obiskali in ta carica je Marica oziroma teta Pehta. Teta Pehta! V imenu ljudskega doma smo častni občanki Kranjske Gore nesli prav posebno darilo. Za kva smo se prvo soglasili? Nič ne vem. Ne veste? In sanjat sem na... A bom povedal. No. Ljudsk dom smo zgradili. Ha. Ljudsk dom smo zgradili. Dvorana je narejena. Ja. A je res? Ja. No. Vsaka dvorana ima tudi častna loža. Ja. Častna občanka ste? Ja. Na vsak predstav ste tudi. Tudi. Potem si pa zaslužite, da imate tudi svoj mest v ljudskem domu. Kadarkoli boste prišla, vas bo čakal stol, ki smo ga poimenovali Pehtin fotel. No. Klele imamo enega taga mihanga. Aha. Ki gor piše Pehtin fotel, ampak prav taga smo vam pa tudi v dvorana štimali. No. Tako da, kadar boste prišli, dobrodošla. Nič ni treba poklicati, tam vas čaka. To bo pa zelo veseli. Izvolite. Ja. Pa da vam bo dolg služil. Ja, krasno. Zdaj pa še kaj rad. Samo to. Da boste na vsak predstav tam, pa bom najbolj zadovoljen. Aha. Gospa Marica oziroma teta Pehta se je darila zelo razveselila. Še posebej zato, ker je tudi sama že dolgo let nazaj nastopala še v starem ljudskem domu. Veš, ti moram pa vedeti, ki sem šel prvo. Sem sedla noter. Pol pa vstanem, ki bo konc, grem ven, odprem vrata, sem se pa pred cvitarjem znajdu na mest, na un strani, ker je, takrat sem pa pol začela premešljivati, aha, sem rekla, to je pa zdaj zacukano. Tako da zdaj je bil odr tako počes in zdaj je odr oziroma dvorana, široka, tako, kakor je naša ta stara dolgo. Ampak zelo lepo so naredili in jaz sem prav vesela. Vesela sem pa zato, ker se je že kaj lepega prikazalo. Svojih nastopov na starem odru ljudskega doma se še danes spominja z nasmehom na ustih. Mojih nastopov na ta starem odru bih pa, če bi začela pripovedovati, kaj nahecnih prizorov je bil. Odrček je bil mihen. Zdaj je bil pa treba na druga stran je te. Pole smo pa mi poglobili, tako da smo spoda šli, pole so bile pa štengeljce tam gor, pa luknja, pa ne gore, loputa. Pole smo pa na igra resna igrali slehernik, ki so bile ženske duhovi, duhovi enega človeka. In ne vem, ko je vozan duhočno, se že pokojna, kravina Valojska. Vem, da je bil njen stavk, za sebe nič ne vem, kaj sem jo zagovoriti. Lojska je mi pa ta zadnji stavk, jaz pa fuc, fuc, se je pa zabrnila, pa zavo, da je luknja odprta, je bil pa rumpte, pumpte dol po štengoh. Seveda smo se vse smejali. Takih prizorov je bil še pa še. Bili smo pa mi velika igralska skupina. Imeli smo pa zelo dobre voditelje. Teta Pehta pa nam je zaupala tudi recept za zdravo in dolgo življenje. Ženske so me barale, sem rekla, beležence prineste, k meni splete, se k meni priti. Jaz vam čisto se povedala, jaz imam vse recepte za ohranjanje zdravja. Ampak dosleden pa moraš biti. Imam v šnopcu namočena arnika. Prinesel me je pa Čičnikov Marko, liter,
arnike namočene. Zdaj pa kik, ki je do arnike pride, dol ulivam v njihen gvažek, pa dolijem. Tako da imam celo zima, samo dolivam, pa mlad, pa spet novo arnika bom pa zamenjala vse. In jaz zjutraj, ko stanem, pa zvečer obvezno. Da prvo si namažem tale rame, pole tale rame, pole tle čevo, pole tle v pasu zada, pole si od stegna do dol, pa tle, pa stopale. Zdaj pa pridno upoštevajte njene nasvete, mi pa gospe Marici želimo, da bi bila še dolgo zdrava, da bo lahko obiskovala dogodke v Ljudskem domu in nam še dolgo časa prepevala. Prišel je ciganček, zapel je kot škrjanček, smo mu kronca dali in ga proč poslali. Z mano v studiju še vedno odlični Matjaž Javšnik. Matjaž, da bi pojesti, kdaj kaj treniral, tako šport? Ja, marsikaj. Si? Ja. A greva narediti par udarcev? Lahko ti razložim, kako se človek, ko je v to drobno telo, zoprstavi takemu hrustu, oziroma 120 kg nekontrolirane mišične mase, kot si ti. Ne? Aha. Prvo in zlato pravilo je, za vsak slučaj si daj na zapestje uro. Glede na to, da je ta z aluminija ne zaleže, zato bom jaz posegal po temle mizarskem izdelku in te prosil, da pogledaš levo. Ne? Zdaj bi lahko demonstriral, ampak ker otroci gledajo, ne bom, veš pa, kaj bi sledilo. Aha. Videl bi planete, ki še jih niso odkrili. Druga zadeva pri treniranih tipih je v tem, da je v njih avtomatika. Ne? Ti imaš mišični spomin, ker si stokrat ponovo isti gib. Ne? To pomeni, da če grem jaz proti tebi, ne, ti avtomatsko, ko stopiš gar, ko dam roka dol, ti avtomatsko slediš, seveda in to je to. Ne? Tretja zadeva, če pa ne gre, če vidiš tudi to, da je ti prehiter oziroma preveliko številko noge proti meni, ne, to pomeni, da jaz naredim 4 korake med tem, ko ti narediš 2, ti mi težko ujel, pač igraš na to 2000-letno krščansko usmerjenje. Pristopiš in mi rečeš, gled, mislim, ne bo normalno, le kako sem... Vse te bojo zabavali, če još mene te pa razumeš. Le proba, nobenih miši znijem, le nič, tom, ne, in to je to. Potem ima še eno varianto, ki pa je tudi ta, ne. Marjan. Ne, ja. Marjan. Ja, jaz sem Marjan. Pa, ne morem, ne. Ne, ti si Marjan. Marjan. Ti si Marjan. Ne, a jaz sem Marjan. Sin moj. Aj. Sin. Pa kaj ti mama ni povedla? Kaj ti mama ni... Pič, kaj ti materla? Fotra bi te pa. Kak te ni sram? Da je tebe vzgojo. Ajde, marš vun! Okej. Okay. Ti se s mene norce delo. Kako sem se pa zdaj razpizlo? Dejenic! Lega peba, nazaj pri, moraš napovedati tote klape, ali kako se tudi šufit. Toto dalmatinsko, veš to, hrvaško, ko radi vsi Slovenci poslušajo. Lega. Mislim, kaki amateri toto odajo delajo? Prosto. Zdaj pa tak, 100 sklet za kazen. A kar začnem? Sam prej bom še napovedal klafo šufit. To sem že jaz naredil, ajde začne. Ok. Ajde. Pejmo. Tako da ne bo prelohko. Kružice. Tako jo. Ej, kodničak. Ti bi lahko bil, ti bi lahko bil kranjsko-gorski zmaj, pa bi posnela rizanko, kako kroditi svojega zmaja. Tak ja, malo se že pomatraj. Dobre. V petek so v polni dvorani Ljudskega doma na svoj račun prišli vsi ljubitelji dalmatinske glasbe in dalmatinskih klap. Na odru je namreč nastopala klapa Goro so kot klape obiskali prvič. Naš sogovornik pa je še kot otrok starši tukaj preživljal počitnice. Pa super, prvi put smo v Kranjskoj Gori, na duše zima je, malo nama dalmatincima, ali nije baš to ugodno, ali nam je krasno. Jedan intimni prostor, ovako je ljepše, lijepo je, hvala Bogu, pivati u ovim velikim dvoranama kad odemo do Maribora, Ljubljane, ali nekako je
ljepše i sa više osjećaja se radi ovako kad imam manji prostor, intimniji, gdje se može ostvariti jedna bolja komunikacija sa publikom. Kranjska Gora pa nije jedini kraj ki ga bodo u Sloveniji obiskali, sa ih čaka kar mini turneja pri nas. Imamo za Valentinu, znači 13. februara smo u Murskoj Soboti, a 14. smo u Novom mjestu. Znači to je ono Valentinovo, jel? Možda budemo i 8. marta, jel, za dan žena i tako, a već imamo neke tradicionalne, vam reći, u Spodnjoj Polskavi imamo feštu gasilaca koji nas već 2-3 godine zovu u Vranskom festival također, tako da imamo neke stvari koje su nam postale već tradicionalne. A ovako, doći u neko novo mjesto je isto lijepo, nadam se da ćemo doći ljeti. Verjetno bo se bodo ponovnega njihovega obiska v našem kraju razveselili tudi obiskovalci koncerta, ki so glasno prepevali skupaj s klapo, še posebej, ko so zapeli tudi slovensko pesem. Dobre, zdaj se pa tam malo sedi pa se spohejaj. Jaz ga pa po krajinskih balkalih preveri, če žena, kje se včela na dan, so te hrvaške muzike rolajo. Ajde. Ej, počak, kak daš? Matjaž, hvala, ki si bil gost, no. Zmeni si dobrodošel v Kranjski Gori. Pa, sem še zmatran. Zmeni si dobrodošel v Kranjski Gori. Priče, hvala, ki si bil moj gost. V glavnem, kjero kamero gledam, tole kamero. Kot, kjero kamero gledam, tole kamero. V glavnem, hvala, ker ste spremljali moje oddaje v ringu. Po mojem je leva Joška Barastek, ta desna. Moram še malo napumpati. Hvala vam, mečajo mi stvari. V glavnem, spremljite nas še naprej. Mi bomo objavili kakšno nagradno igro. Spremljite nas na moji Facebook strani Denis Čorčip fanpage, ne na osebenem profilu. Gledajte nas, ostajajte pozitivni, pa seveda se vidimo 24. januarja v naslednji oddaji. Pa, pa, pa. Čekaj, roki.